Lepo zdrav! Februarja letos so v Šmarjeti z nekajmesečnim zamikom namenu slovesno predali prenovljene in nove šolske prostore. Od takrat se ob vsakem močnem deževju v šoli soočajo z nekaterimi posledicami nekakovostnih gradbenih rešitev. O težavah z zamakanjem in njihovem odpravljanju so vnovič govorili tudi na zadnji seji občinskega sveta. Posledice zamakanja okrog 4 milijone evrov vredni naložbi so, kot nam razkaže ravnateljica šole Tadeja Molan-Žinko, ki pred kamero ni želela, vidne na več mestih. Poleg zatekanja na spoju starega dela šole in novega prizidka so bili ob deževju meteorno vodo primorani prestrezati še v avli z garderobo ter v eni izmed učilnic, kjer smo vedro zasledili tudi ob našem obisku. Kljub večkratnim sanacijskim posegom težave do nedavnega niso bile odpravljene. Zdaj, kot je na seji povedal tamkajšnji župan, naj bi bilo drugače. Izvajalec nas je pred dnevi obvestil, da so le-te v celoti odpravljene. Čakamo še na zaključno poročilo nadzornika, potem bomo, in če bo tudi to pozitivno in da bomo videli, da na terenu stvari, bom rekel, so sanirane, potem bomo projekt prevzeli, prej pa zagotovo ne. Samo uspešnost zadnjih ukrepov bo razodelo že prvo deževje. Občina kot investitor ima za odpravo napak, ki večje škode v novem delu niso povzročile, naslednjih 5 let v rokah še vedno bančno garancijo. In v primeru nekih napak jih bomo, seveda bomo to garancijo unovčili in poiskali izvajalca, ki bo napake saniral. Ali je zatekanje posledica slabe izvedbe ali neposrečenih projektantskih rešitev, bo nadzornik naložbe po besedah župana še moral ugotoviti. Lahko povem tudi to, da mi tudi svojih finančnih obveznosti nismo poravnali v celoti in smo si zadržali nekaj sredstev, približno 10% od vrednosti investicije, ravno zato, da se vse zaključi in potem bomo pa tudi mi plačali. Z enakimi težavami se v šoli sicer soočajo tudi v starem delu, kjer je zamakanje botrovalo uničenju 2 računalnikov. Gre pa za 40 let staro streho, prikrito še z legendarnimi salonitkami. Pač to moramo sanirati zelo hitro, tako da smo že v postopku izbora izvajalca in moramo nujno v starem delu seveda zamenjati streho. Koliko bodo dela, ki se jih namerava občina lotiti z lastnimi sredstvi, stala, bo znano po končanem postopku javnega naročanja.